Najprej iskrene čestitke ob desetletnici študentske poslovne konference. Kakšni so občutki, če se najbolj spominjate za nazaj? Občutki so lepi, zato ker smo vendarle že desetič predstavili zanimiva dela študentov v poslovni praksi in tudi širše celotni družbi. Lepi so tudi zato, ker veliko teh študentov danes že srečamo na odgovornih mestih, bodi si kot člane uprav, bodi si kot samostojne podjetnike, bodi si so zaposleni tudi že v podjetjih v tujini. No in to je občutek, da smo morda prav s tem načinom sodelovanja med akademskim svetom in poslovno prakso vzgojili ali pa na nek način spodbudili študente, tiste, ki zmorejo in ki želijo narediti nekaj več, da so res stopili v ta eter pogumno, ustrajno in da so znali pokazati svoje sposobnosti. No, kot ste dejali, se na konferencah vsako leto študenti predstavljajo gospodarstvu. Katere so tiste zgodbe uspehu oziroma projekti, ki so jih potem tudi podjetja posvojila? Lahko rečem, da kar vsa velika slovenska podjetja so na nek način bila v sodelovanju, bodi si že tekom študijske poti, bodi si na sami konferenci z študenti, predvsem v obliki projektov, poslovnih načrtov, magistrskih del, tudi diplomskih del, od Mercatorja, Krke, Simobila, skratka vseh teh Trimo recimo, ne, in tudi manjših podjetjih. Moram reči, da veliko teh projektov je dejansko potem tudi zaživelo v praksi kot neka oblika, kot neka vrsta rešitev v podjetju, bodi si, da se je to dotikalo trženja, kadrovskih virov, računovodstva, zavarovalniških tem, bančnih izzivov. Lahko rečem, da tukaj govorimo o plejadi vseh vrst poslovnih in ekonomskih funkcij, pa tudi širše o družbi, predvsem družbena odgovornost, odnos do okolja. To so projekti, ki so bili zelo zaznani, predvsem strani gospodarstva. No, zanimivo pa je tudi, da sama konferenca oziroma sam dogodek v skladu z vizijo in poslanstvom fakultete vedno bolj pritegne tudi mednarodne akterje, tako na eni strani podjetja kot študente. Od kje vse prihajajo? Ti študentje prihajajo predvsem iz naših partnerskih šol. Smo vendarle AACSB in EQUIS akreditirana šola in večini moram reči, da te šole na podoben način sodelujejo tudi s poslovno prakso in zato seveda mi želimo pritegniti prav tiste njihove talente, ki bi stopili ob bok slovenskim ali drugače, kjer bi naši študenti pokazali, da pravzaprav delijo in širijo enaka znanja, kot jih imajo tudi tuji študentje. Tudi tukaj je eden od izzivov, temu rečemo peer-to-peer, na nek način študent študentu podeljuje in seveda tudi razkriva vse to, kar pravzaprav zna in zmore in zakaj ne bi tega omogočili tudi v Sloveniji. No in od tod je tudi šla ideja, zakaj odpreti konferenco mednarodno, zakaj jo pravzaprav postaviti v mednarodni eter. Danes je svet en sam in tudi študentje se tega še mnogo bolj zavedajo. Tehnologija nam to omogoča in prav zato jih moramo opolnomočiti za ta svet, ki je mnogo hitrejši, drugačen, kot je bil nekoč in predvsem je mnogo več izzivov za študente in tukaj so njihove priložnosti. In katere države so bile v vseh teh letih pa morda tudi danes prisotne na konferenci? V letošnjem letu je bilo od 134 prijav 10 iz tujine in sicer so prišle tako iz nekdanje Jugoslavije, Zahodne Evrope, predvsem EU-ja, kot tudi celo Kitajske in Združenih držav Amerike. Torej smo v neki, bi lahko rekla, res globalni srednji in študentje se tega zavedajo. Iščejo svoje priložnosti tudi v drugih delih sveta, tako kot naši iščejo seveda priložnosti druge. Kaj kot predsednica ob desetletnici dogodka, ki gradi že vsa ta leta most med mladimi, med študenti in gospodarstvom, sporočate enim in drugim danes? Podjetjem to, da naj res dobro kadrujejo med tistimi, ki so pripravljeni stopiti iz množice in pokazati v resnici širino svojih znanj in sposobnosti že na sami študijski poti, ki imajo tudi obštudijske izkušnje in ki seveda so, lahko rečemo, odprti za nove izzive. Tukaj si želimo še več aktivnih podjetij, še več aktivnih kadrovnikov, ki bodo znali stopati seveda skupaj z nami. Na drugi strani pa študentom predvsem priporočam to, da so odprtega duha, da so hkrati tudi seveda iznajdljivi, vendar v tem duhu odgovornosti do tega, kaj pomeni študij, kaj jim pravzaprav študij tudi daje in da znotraj tega študija izkoristijo čim več možnosti, ki jih nudijo fakultete, kot je na primer naša. Najlepša hvala, srečno in uspešno želim še naprej. Hvala tudi vam.